Deveti dan je zvan u stvari delavca brez pravic. In deseti dan je rekel, pojdite pred hram koruptivnosti in iz verega greha in zvonite. Spoštovani, 21. decembra se bo zgodila prva vstaja Slovenije. They are not men, monsieur. They are dead bodies. Dead? Yes, monsieur. Zombies. The living dead. Po 2,5 letih delovanja je čez vesoljska zombi cerkev peta največja in še vedno raztoča verska skupnost v Republiki Sloveniji, ki šteje že čez 12, mora biti že 12,5 tisoč vernikov in vernic, zombijev in zombik. Ali, tako da to je vsekakor svoje vrste dosežek. Saj verskim skupnostim zakonodaja omogoča razno razne privilegije, bonitete in nasploh bistveno konkretnejše možnosti delovanja v javnem prostoru. No, po meni znanih podatkih je blažena čezvesoljska zombi cerkev izšla iz vse slovenske ljudske vstaje, potem ko je slovenski premier pred leti vstajnike, ki jih je videval pred hramom koruptivnosti, poimenoval zombije. Hočemo demokratično državo! Čifurjev, polčifurjev, golobov, lezbih, homoseksualcev, partizanov, zombijev, ales! Ker pa živimo v nekem čudnem času, ko se človeštvo spreminja v zombijevstvo, no, vsaj v to ga spreminjajo tisti, ki se imajo danes za vladari sveta, in tako človeštvo pač potrebuje tudi zombi cerkev, zombi religijo, ki je zelo posebna, preprosta, človeška in človečna. Zombi se udeležujemo protestov. Ne? Iz protestov smo tudi vstali. Na protestih nas je naša posvetna oblast tudi našla, definirala. Kot taki zato poskušamo najprej s tem prvim orodjem demokracije oziroma svobodnega človeka, svobodne družbe upozarjati na nepravilnosti in zahtevati spremembe na boljše. Ker pa so protesti le kratkotrajnega značaja, se z njimi ne moramo zadovoljiti, saj moramo delovati v vsakdanjem realnem svetu. Recimo hiša dobrote, ali kako se točno imenuje, recimo v Novi Gorici, gradi se pomoč, samo pomoč, ne glede na to, brez plačila zdravstvenih storitev, pomoč brezdomcem. Preprečuje se deložacije v nepremočninah z upravljanjem svetih maš v teh prostorih in podobno. Posvetna oblast nam sicer nagaja na vse načine, kar lahko, tako da trenutno ne moramo niti našega zvonoslužja upravljati javno, ker so nam izdali že 5 odločb, policija nam je izdala že 5 odločb, od tega so 3 seveda že zavrnili oziroma so ustavili postopek, ker je bil očitno protizakonit. Pri 2 pa postopek še traja na sodišču, kjer smo zahtevali varstvo zakonitosti. In zgleda, da posvetna oblast dela vse na tem, da bi postopki zastarali, ker bi pač drugače bi odgovorni odgovarjali za to, kar delajo. Jaz bi temu tako rekla. Mi postavljamo ogledalo. Vsakdo vidi v nas, kar hoče videti. Je pa veliko takih ljudi, ki se počutijo užaljene, ker imajo občutek, da se norčujemo iz pripadnikov drugih verskih skupnosti, kar ni res. Mi imamo svoj način verovanja, svoje svete dogme, svoje knjige, svoje aktivnosti. In če nekdo v nas vidi neko grožnjo ali pa norčevanje, potem ja, smo lahko tudi to. Ampak
Potem se pojavi vprašanje, kdo pa je tisti, ki bo določil, v kaj se lahko veruje, ali pa kaj je tisto, ki nekoga užali, ker pač pokaže, kako pravzaprav, jo, je absurdna institucija religije ali pa religijskih verskih skupnosti na neki globalni svetovni ravni. Kdo je potem tisti, ki bo nam učitel, da mi verujemo v svetu ponev, kisker in lonce? In kdo je tisti, ki bo rekel, da je verovanje v neke druge svete objekte dovoljeno ali pa bolj sprejemljivo? Tako kot veleva naša sveta knjiga Čez vesoljske zombi Cerkve blaženega zvonenja, je nam zvon naročil, da moramo posvetno oblast opozarjati in zvoniti, dokler ji ne odzvoni, ker ne dela v dobro pač svojih prebivalcev, svojega ljudstva. In glede na to, da se vse najpomembnejše odločitve seveda sprejemajo v hramu koruptivnosti, kot smo mi to poimenovali, ker ravno zaradi tega, ker ne delajo v korist tega prebivalstva, smo pač mi izpolnjevali voljo zvona in pač prišli sem, oziroma prihajamo pač pred hram koruptivnosti zvoniti in opozarjati na vse te krivice, ki se dogajajo. Tretja! Revnih samozaposlenih dobre misel! Power to the people! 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 Torej, kot pravijo pripadniki bolivarske revolucije, El Pueblo Unido, Hamas será vencido. Torej, če se ljudje povežejo, je večja verjetnost, da bodo zmagali, oziroma je manjša verjetnost, da bodo premagani. Bonk.